Pa, videli smo dva različna polčasa. V prvem polčasu smo imeli neko kontrolo v polju, kar se tiče pa drugega polčasa smo bili v podrejenem položaju. Ampak jaz mislim, da je to tudi pozitivno, da smo bili kompaktni v fazi obrambe, da si nasprotnik ni prigral nekih izrazitih priložnosti in na koncu mislim, da je zaslužena zmaga.